To je Lina, v 21. Dedek Jože jo večkrat prosi, naj nastopa na borčevskih proslavah. Letos so še posebej slovesne. 70 let Osvobodilne fronte praznujemo. Ja, prizna, da včasih kakšnega odgovornikov ne razume povsem. Zapojte in zavriskajte! Spet oljčna vejica cvete. Piše se leto 2011. Gospodarska kriza. Kriza evra. V Sloveniji vladna kriza. Janez Stanovnik v 90. se odloči, da še enkrat kandidira za predsednika Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenija. Odločitev za ponovno kandidaturo je sicer opredelil kot velik moralni problem in konflikt z lastno vestjo in lastno naravo. Kot vsi veste, sem sam velik kritik nedemokratičnih metod obnavljanja vodstev v političnih strankah. In sem v konfliktu z naravo, saj sem v 90. letu in ne gre izzivati narave. Vendar sem po tehtnem pogovoru s prijatelji in soborci zaključil, da je situacija taka, da se ne odločamo zgolj o osebnostih in njihovih kvalifikacijah, ampak tudi o simbolih. Morda se bo slišalo neskromno, ampak v tem obdobju vodenja zveze sem dobil status simbola. Simbola partizanstva, simbola vrednot, za katere se organizacija bori. Že prej mlade pozove naj stopijo pod prapor partizanstva. Četrtega avgusta leta 1922 se je pravniku in politiku dr. Ivanu Stanovniku in njegovi ženi Anki, nečakinji nadškofa Antona Bonventure Jegliča, rodil sin Janez. Bil je drugi od sedmih otrok v verni, vendar protiklerikalni družini. Njegov oče je bil načelnik Slovenske ljudske stranke in je kot vodja delavskega krila te stranke le nekaj mesecev po Janezovem rojstvu postal celo ljubljanski podžupan. Iz stranke pa je bil izključen, tudi zato, ker je odkril finančne nepravilnosti v njeni zadružni banki. Mi smo živeli na prvem nadstropju tele hiše, ki sedaj pravzaprav razpada. Takrat je bila to zelo lepa, ugledna hiša. Vseh teh solitarjev, nebotičnikov takrat ni bilo. To je bilo to, kar se je takrat imenovalo škofijski vrt. Tukaj so bile njive, kjer so gojili zelenjavo za potrebe škofije. Najljubše mi je bilo, da sem na vse zgodaj zjutraj v spomladnih dneh, ko je sneg izkopnel, za mamo nabiral zvončke pa violice in ji prinesel potem za zajtrk gor v prvo nadstropje. Zajtrkovalo se je pri nas v kuhinji. Moja teta je bila poročena z pisateljem Nartejem Velikonjo. In oni so stanovali v sosednji hiši, mi pa v tej. To se pravi, dve nečakinji škofovi sta od škofa dobili stanovanji. Z Velikonjevimi so se dobro razumeli, pa vendarle v drugi svetovni vojni so Stanovnikovi stopili na stran partizanov, Velikonjevi pa na stran domobrancov. Iz tistega obdobja je tudi prigoda, da je brat Tone iz Vodnjaka rešil bratranca, ko je ta padel van, pa ni znal plavati. In zanimivo, on je pozdneje postal sloviti kirurg. In moj brat ta, ki ga je rešil iz Vodnjaka, moj brat je pa bil, imel težko bolezen, rakovo bolezen. In ga je potem ta njegov bratranc operiral in mu življenje rešil. Vidiš, taka je usoda človeštva. Poglej, ti pokažem. Tu imaš sliko, to sem jaz. To je ta moj brat, o katerem sem ti govoril pravkar. To je pa moj stric, ki je pa za nami živel in ki je bil od mene skoraj 10 let starejši. Ampak je za nami, on je bil kot moj starejši brat. On je bil streljan kot talec 42. leta. On je bil takrat že doktor, je bil doktor Aleš Stanovnik. Mi dva smo pa oba oblečena v mornariške
oblačila. To je takrat, veš, v meščanstvu bilo, da smo takale mornariška oblačila imeli za svečana oblačila. Takole oblečeni smo v cerku hodili. Vpisal se je na klasično gimnazijo. Kmalu je podvomil ne le v kraljevino Jugoslavijo, ampak tudi v resničnost avguštinskih dokazov o božjem bivanju. Katehetu je bil pripravljen dokazati, da prav noben od njih ne drži, pa ta ni bil za. Ni se mu dopadlo niti dejstvo, da so v šoli preverjali, ali je šel k spovedi ali ne. Zahajati je začel na predavanje kulturnikov Union in se družiti s člani društva Zarja, s krščanskimi socialisti, ki sta jih vodila Bogo Grafenauer in Edvard Kocbek. Postal je član uredništva revije Dejanje. Leta 1940. Se je vpisal na pravno fakulteto v Ljubljani, tako kot je bilo v družini stanovnikovih običaj. Oče je bil advokat, stric je bil advokat, bratje so postali advokati in očetu, kljub temu, da je bil trdno veren, menda ni bilo čisto nič po volji, da je kot mlad fant celo razmišljal o tem, da bi postal duhovnik. To je kraljevi grb bil, to je bilo spričevalo moje. No in tudi lahko pokažem, da boš videla tudi kakšne ocene sem imel, ko sem bil, čakaj, ali petje sem imel odlično, pol pa drugač pa vidiš, nemški jezik sem imel samo dobro, latinski tudi dobro, francoski tudi, to se pravi, nisem bil kakšen poseben lingvist. Ampak verovuk sem imel pa prav dobro, vidiš. Se pravi, ste veren človek ali? Danes ne več, sem pa bil zelo veren. Jaz sem tudi vse do svojega 18. leta hodil v jezuitsko kongregacijo. To kongregacije, to se bile marijine družbe. Mnogo let kasneje, leta 1989, ga je brat gimnazijskega sošolca, takratni predsednik Socialistične zveze Jože Smole, ki se ga je prijel naziv Božiček, saj je za čas njegovega predsednikovanja Božič postal spet dela prost dan, nagovoril, naj gre predavat na teološko fakulteto. In ker je bil takrat že predsednik predsedstva, je njegovo predavanje vzbudilo veliko pozornost, tudi takratnega škofa. Škof je pa rekel, ga ni treba nič predstavljati, pravi, ker jaz sem ministriral, ko ga je nadškof Jeglič krstil. Pravi, jaz njega poznam, tako za šalo ti to zgodbo povem. Petindvajsetega marca leta 1941 je komaj 18-letni Janez Stanovnik kot član ilegalne Zarje imel pred Trubarjevim spomenikom v Tivoliju svoj prvi politični govor. Ogorčen je bil, da je zunanji minister Marković na Dunaju podpisal s Hitlerjem pristop kraljevine Jugoslavije k trojnemu paktu Nemčije, Italije in Japonske. Komunistični akademski klub Triglav, ki je sicer sodeloval pri pripravi govora, se zaradi ukaza iz Beograda demonstraciji ni udeležil. So se pa katoliški študentje povezani v akademski klub Danica in straža v Viharju. Zbrali so se mladi, ne glede na ideološke ali politične opredelitve. Vsi z obsodbo fašizma in nacizma. Razšli so se kasneje, ker so eni poslušali srce, drugi razum. Bistvo tega govora je bilo to, da sem jaz vse opozarjal, da zdaj gre za narodovo usodo. Tako usmerjeni smo bili pa po takozvanem bohinjskem tednu. In na tem zborovanju so ugledni katoliški intelektualci, kakršen je bil Kocbek recimo, Janžekovič, Koblar, Finžgar, vse to so bili govorniki nam mladim ljudem. No in na tem bohinjskem tednu je danes poznani pokojni zgodovinar Bogo Grafenauer. On je imel tam zgodovinski govor, na katerem je kot strokovni zgodovinar utemeljeval, zakaj se moramo Slovenci fašizmu postaviti po robu. Študentje smo korakali v povorki.
občani ljubljanski so pa na pločnikih aplaudirali. Mi smo gesla, Hitlerju se ne damo, recimo, ker v Beogradu so imeli geslo bolje rad nego pakt. Ko je dva dni kasneje v Beogradu vojska prevzela oblast in postavila novega kralja in odstranila njegovega namestnika, je kljub temu, da je bil vedno proti monarhiji, vendarle po Miklošičevi cesti vpil živel kralj Peter II. Ampak samo zaradi tega, ker je bil kralj simbol proti Hitlerju, smo celo sklikali živel kralj Peter II. Ne? Hitlerja smo vsi dojemali kot demagoga, ker je v svojih javnih nastopih zelo demagoško nastopal, je pa bil zelo protislovansko usmerjen. On je nas tretiral kot manj vredne ljudi in to je tisto, kar je žalilo naše dostojanstvo. Tako da smo mladi ljudje takrat, kot rečeno, vzklikali celo kralju Petru II. Kar se je potem, kot veš, v vojni vse drugače obrnilo, ker je potem monarhija stala začetniki in začela kolaborirati z Hitlerjem, tako da se je potem v teku vojne so se čustva in politične usmeritve popolnoma spremenile. Zaman je upal na nov režim, se je nova vlada takoj sporočila v Berlin, da ne odstopa od trojnega pakta. Še bolj ogorčen je bil, da so cerkvene oblasti klečeplazile pred Italijani, ki so se že sredi aprila z mulami privlekli po Tržaški cesti. Še žensk so se bali. Lahko je prebrskajo žepe v glavo in ne morejo pogledati, da bi videli, če nese važno sporočilo. Pravi, da se je slovenski odpor začel iz slovenskih src. Ko je Slovenec osramočen, se namreč prebudi. Kdo pa je takrat poznal ljudi, ki so bili v osvobodilni fronti? Kdo pa je vedel, kdo je Kardel, kdo Fajfar? Postal je član odbora Osvobodilne fronte, ki so jo na univerzi ustanovili, krščanski socialisti, komunistična partija in Sokoli. Po zidovih je pisal grafite s podpisom Slovenski revolucionarni socialisti. Konec oktobra so ga Italijani zaprli, ker jim je nekdo napisal, tega le zaprite. Ker pa so pri njem našli tudi brevir in rožni venec, mu jih je uspelo prepričati, da je le veren in mrljiv študent in da o komunizmu ne ve nič. V zaporu celica številka 117 si je začel puščati brke, da ga domači izdajalci, ki so ga tja spravili, ne bi več prepoznali. Od njih se ni ločil nikoli več. Njegova podoba pa je prav za voljo njih ostala skorajda enaka zadnjih 40 let. Ljubljana! Zajeta z žico bodečo! V gorah je rešitev pred smrtjo in ječo. Ko so Janeza Stanovnika februarja leta 1942 izpustili iz zapora, je odšel po Hograjske Dolomite k partizanom. Dobil je partizansko ime Tine Koren, ime po prijatelju Tinetu Drčarju in priimek po imenu kraja, kjer so se nekaj časa nahajali. Tudi zaradi družine je svoje pravo ime skrival. Mama, mlajši bratje in sestre so bili namreč še v Ljubljani. Očeta pa so kmalo odpeljali v koncentracijsko taborišče. Dedka iz Horjula pa so pri njegovih 87 odpeljali v Gonars, kjer je zaradi krvave griže umrl. Opravljal je večinoma politične naloge. Kot krščanski socialist je postal inštruktor izvršnega odbora Svobodilne fronte za Notransko. Z bistro glavo in hitrimi nogami je lahko ustno sporočilo v eni sami noči prenesel z Javornika v dolino reke Kolpe. Potem pa je moral na Dolensko, da je umirjal napetosti med tamkajšnjimi krščanskimi socialisti in komunisti. Mar je OF, podzemeljska vlada! OF! To bil
Janez Stanovnik je bil na sedežu krščanskih socialistov, ko so s podpisom Dolomitske izjave spomladi leta 1943 vodilno vlogo v Svobodilni fronti prevzeli komunisti. Pravi, da brez Dolomitske izjave iz druge svetovne vojne ne bi prišli kot zmagovalci, ampak bi se med seboj udarili in poklali. Jaz sem takrat bil že drugo leto v partizanih. Zdaj pa, ko berem pa knjige, ki jih pa pišejo o Dolomitski izjavi gospe, ki so bile takrat stare 2 leti in 1 mesec in so še plenice lulale. In zdaj one meni pripovedujejo, kaj se je v Dolomitski izjavi dejansko podpisovalo. Komunisti so kot stranka v ilegali imeli najbolje organizirano portalno infrastrukturo in željo postati masovna politična stranka. Krščanski socialisti pa so imeli, glede na to, da so bili verni, veliko večjo masovno podporo in niso imeli želje postati stranka. Kocbek se je menda bal, da bi tako oblast prišla spet v roke stari, klerikalni, oportunistični oblasti, ki bi pozabila na revolucijo. Brez socialnih sprememb tudi narodove osvoboditve ne bo. On je rekel, te stvari se ne morejo mirno urediti. To moramo zdajle, ko bomo se osvobajali od okupatorja, ko je slovenski človek vzel orožje v roke, ko je dobil samozavest, mora tudi to svojo tradicionalno hlapčevsko mentaliteto spremeniti. Prepričan je, da je bil Kocbek z vsem srcem za podpis Dolomitske izjave, ker je v njej videl to, kar je želel, enotno narodno gibanje, ki bo vključevalo ljudi vseh svetovnih nazorov. Menda je dejal, če bomo prevarani, potem bo to prav tako škodilo tistemu, ki nas bo prevaral. Pravi, ker v narodu ne more biti gleichschaltunge, ne morejo vsi enako misliti. In zaradi tega more biti to dom, v katerem bo mesto za komuniste, za liberalce in za kristjane. Prepričan je, da je Kocbek v celoti sprejemal marksistični pogled na družbeno preureditev, ni pa sprejemal materializma v duhovnem smislu. Človek ni le fizično, ampak tudi duhovno bitje. Imaš recimo pasuse v tovarišiji, kjer rečeš, ja, se Kocbek je bil večji marksist kot pa Kidrič. On je smatral, da je religioznost nekaj čisto osebnega, kar je treba ločiti od politično-družbenega angažiranja. Jaz sem ga imenoval junaka duha. V svojem prepričanju in varovanju namreč ni popuščal. Po podpisu Dolomitske izjave so se aktivisti iz vse Slovenije zbrali na Pugledu, tudi Kidrič in Kardelj. Tam je eden izmed bojnih tovarišev dejal, da je edini Tinetov problem ta, da je vedno proti, ko bi bilo treba koga ustreliti. Takrat naj bi Kardelj dejal, da ima prav, ker se revolucionarnost ne meri po litrih prelite krvi, ampak po pravilnosti zgodovinske orientacije. Oktobra je bil na Kočevskem zboru izvoljen za člana Slovenskega narodno-osvobodilnega odbora. Kako je to lagodno in lepo? Sovražnika ni za prvim grmom in tudi mraza ni. Fantje so dobre volje. Toda koliko gorja je že za njimi, koliko hribov in dolin so že prehodili, koliko noči so prespali v dežju in snegu, lačni in premraženi. Janez Stanovnik oziroma Tine Koren je februarja leta 1944, tik pred prvim zasedanjem Slovenskega narodno-osvobodilnega sveta v Črnomlju, postal član komunistične partije. Biti sprejet v komunistično stranko je bila čast, bili so najboljši borci. Medtem, ko je bil njegov bratranec Jože Velikonja komandant domobranske, tako imenovane težke čete v Ajdovščini, je bil sam član pokrajinskega odbora Osvobodilne fronte za Primorsko. Ko je tik pred koncem vojne v Istri pripravljal tržaško vstajo, se je do njega razširil glas, da ga išče Edvard Kardelj. Skupaj sta odšla v Beograd, kjer se je veselil osvoboditve. Je nosilec več odlikovanj, med drugim tudi nosilec partizanske spomenice 1941. Kar je velikega, rodi trpljenje. Zbežite sence, vzidi, svetli dan.
Konec maja se je vrnil v Ljubljano, na hitro se je poročil, tudi cerkveno, z Marjo, bolničarko v partizanski bolnišnici v Kanižarici, asistentko ob neuspešni operaciji komandanta Staneta. Vrnil se je nazaj v Beograd in postal načelnik odseka za izgradnjo narodne oblasti pri Ministrstvu za konstituanto Federativne ljudske republike Jugoslavije. O povojnih pobojih v Sloveniji se ni pogovarjal, razen ob kratkih obiskih doma, ko so nanje opozarjali njegovi bratje. Mama pa jim je dejala, naj ga pustijo pri miru. Mlade ste pozvali pod prapor partizanstva. Kaj ste s tem mislili? To je bilo potem v medijih napačno predstavljeno. In celo je bilo rečeno, da sem jaz mlado generacijo pozval pod prapore državljanske vojne. To je pa manipulacija, ker med drugo svetovno vojno pri nas ni bilo nikakršne državljanske vojne, ampak mi smo bili pod tujo okupacijo, mi smo bili najprej pod italijansko okupacijo, potem pa pod nemško okupacijo. In zaradi tega tisti, ki so se vključili v okupacijsko vojsko, niso bili več slovenski državljani, ampak italijanski državljani. In če sem jaz pozval mlado generacijo, da stopi pod prapore partizanstva, je to pomenilo, da stopijo pod prapore slovenskega odpora, pod prapore, ki so se borili za slovensko suverenost in za slovensko državnost. Jaz smatram, da smo mi Slovenci danes v popolnoma drugačnih okoliščinah, ampak s ponovno pred velikim zgodovinskim izzivom. Mi smo danes v globoki finančni krizi. In če iz te krize ne pridemo, potem bomo izgubili svojo neodvisnost. To je prav tako kot kmet. Kmet, če ima prezadolženo kmetijo, je v nevarnosti, da ga bodo pognali na boben. Janez Stanovnik je leta 1946, star 23 let, prevzel vodenje kabineta podpredsednika vlade in zunanjega ministra Federativne ljudske republike Jugoslavije Edvarda Kardelja. Leta 1947 se je udeležil pariške mirovne konference, na kateri je Evropa dobila nove meje. Ko je sovjetski zunanji minister Molotov Kardelja opomnil, naj Jugoslavija ne izziva Američanov okrog Tržaškega zaliva, kjer imajo ti atomsko bombo, namesto slednjega odgovori. Prava reč, če imajo Američani atomsko bombo, mi imamo partizansko. Ko leta 1948. Jugoslavijo zaradi spora z Rusijo izključijo iz informbiroja, je Kardelju predlagal, naj v Beogradu priredijo velik miting, s katerim bi Rusom pokazali, da odločitev podpira vse ljudstvo. Ta pa je odvrnil, da je nemogoče vedeti, kaj se kuha v ljudstvu. Ja, to se pravi, da je bil Kardelj političen realist in se nikdar ni dal tako kot en mlad, emocionalni Janez enostavno pustiti svojim očustvom in svojim emocijam. Moj oče je bil konzervativni politik in sva imela včasih, bi rekel, težke trenutke. Ko se je pa tole zgodilo z Kominformom, sem pa prišel domov in me je objel, zdaj ste pa ta pravi. Po rojstvu drugega sina je žena nepričakovano umrla in ostal je sam z dvema majhnima otrokoma. Aleš in Tine sta danes univerzitetna profesorja. V Beogradu je najprej končal študij prava in kasneje še podiplomski študij na Ziherlovem inštitutu za družbene vede. Med pogovorom na zunanjem ministrstvu pa je celo izjavil, da je v Ameriki več socializma kot v Rusiji.
V Centralnem komiteju Zveze komunistov Srbije so bili zato zgroženi. Zahtevali so, da ga izključijo iz partije, vendar ga je Kardelj kazensko poslal prav v Ameriko. Danes nam mladim očitajo apolitičnost. Kaj pa vi mislite o nas, mladih? Ne, jaz smatram, da mlada generacija ni apolitična, ampak mlada generacija mogoče ni strankarsko politična. Mlada generacija se ne opredeljuje za politične stranke, se pa opredeljuje za svoje vrednote. Mlada generacija danes stoji na obrambi človekovih pravic. Stališče, ki ga danes mladina zauzema, ni bistveno drugačno od našega takratnega, ampak svetovni pogoji so danes drugačni. Danes ni več Hitler tamle na planinah, kot je bil v mojem času. Res, da ne preti nevarnost vojne, preti pa nevarnost siromaštva. Piše se leto 2011. Gospodarska kriza, kriza evra, v Sloveniji vladna kriza. Janez Stanovnik v 90. se odloči, da še enkrat kandidira za predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenija. Čeprav poudarja, da Zveza ni politična stranka, se njegov govor bere kot program za prihodnjo vlado. Prav to, da Slovenija sektorja javne ekonomije ni povsem prepustila zasebni ekonomiji, ki to leto v finančni krizi je zanj sidro, ki nam lahko v veharnih časih, ki so pred nami, pomaga. Osnovna skrb slovenske politike je zaposlovanje, pri čemer je brezposelnost potrebno reševati tudi s prekvalifikacijo in ne samo socialno politiko. Resnica je pa ta, da je pri nas kapital za pol manj obdavčevan kot v Evropi in da je pri nas delo dvakrat bolj obdavčevano kot v Evropi. Svetovni finančni sistemi so se reševali z množičnimi injekcijami javnega denarja, kar je privedlo do velikih zadolžitev. Njihov dolg se danes rešuje z likvidacijo socialne države. Tako ravnanje je posebna oblika hladne vojne. Za se pravi, da nikoli v življenju ni bil dolžan. Veš, denar je plačilno sredstvo za blago in zaradi tega bi v načelu moralo v svetu cirkulirati približno toliko denarja, kolikor cirkulira blaga. Ker so pa banke, finančni kapital, začeli denar uporabljati za špekulacije in za podjarmljene narodov z pomočjo bančnega finančnega kapitala, je prišlo pa do zloma. So pa države, Amerika in evropske države, rekle, joj, zdaj se bo pa vse zlomilo, če hitro ne posredujemo. In tako so države vrgle v reševanje bankovnega sistema ogromne denarje in hočejo, da bi ta ogromni kredit, ki so ga dali bankam, sedaj pokrili na ta način, da z davki in sličnimi instrumenti povrnejo ta denar in zaradi tega se vrši pritisk na takozvano socialno državo. Janez Stanovnik leta 1952. Postane ekonomski svetnik stalne misije Federativne ljudske republike Jugoslavije pri sedežu Organizacije združenih narodov v New Yorku. Godine 1950. Pružio se nov prizor u New Yorku. Ljudi koji su dva put vidjeli rat za života odlučili su da buduća pokoljenja spasu nema ni rata. Ova nova građevina posvećena je tom zadatku jer je to stalno sedište Ujedinjenih nacija Svetske radionice mira. Zaradi njegove partizanske preteklosti so ga občudovali, ga seznanjali zvezdami ameriške ekonomije in mu svetovali knjige, ki naj jih prebere.
Leta 1953 se je v drugo poročil. Tokrat s Črnogorko Dragico. Otod malo za šalo pravi tudi nova oblika brkov. Z njo je imel še dva sinova, Janka in Juga. Po vrnitvi v Jugoslavijo leta 1956 se je Janez Stanovnik posvetil predvsem ekonomiji. Postal je direktor Inštituta za mednarodno politiko in gospodarstvo v Beogradu, kamor je na predavanja vabil tudi ugledne znance iz Združenih držav Amerike. Veliko je pisal predvsem o problemih sodobnega sveta, kapitalizmu, zasebni lastnini, neenakosti, o nerazviti. V delu iz leta 1962 s naslovom Nevezane dežele v svetu ekonomskih blokov obema, tako vzhodnemu kot zahodnemu bloku, ki tekmujeta za nevezane dežele, med drugim predlaga, naj blokovsko gospodarstvo spremenita v koeksistenčno, ker nihče ne more na dolgi rok izkoriščati drugega, ne da bi tudi sam trpel škodo. Po drugi svetovni vojni so več ali manj v vseh razvitih deželah razvili novo vlogo države. Država ni več samo država vojske, ki ima nalogo, da z orožjem brani tvojo varnost. Ampak država je dobila socialno nalogo, namreč, da skrbi za socialno blagostanje. Seveda to pa stane in zaradi tega mora državni proračun z davki jemati presežek dohodkov in ga potem na bolj pravičen način deliti v celotni družbi. Janez Stanovnik se je leta 1962 vrnil v Ljubljano in med drugim poučeval tudi na ekonomski fakulteti, kjer je bil nekaj mesecev celo dekan. Leta 1965 prejme še drugo nagrado Kidričevega sklada, tokrat za delo dežele v razvoju v svetovnem gospodarstvu, prvo je prejel že 4 leta prej. Še vedno pa je spremljal zunanjega ministra Popoviča na generalnih skupščinah Organizacije Združenih narodov, kjer ni ostal neopažen. Za 2 leti je postal svetnik generalnega sekretarja Konference Združenih narodov za trgovino in razvoj Burmanca Utanta. Boris Kraiger ga je leta 1967 povabil v novo zvezno vlado, on pa mu je predlagal prehod v liberalnejšo tržno gospodarstvo. Vendar ostane le pri tem, saj je Kraiger umrl še preden bi prevzel vlado, njegov naslednik Mika Špiljak pa predlogu ni bil naklonjen. Niti ni bil naklonjen v Tantovem predlogu, ta je medtem napredoval generalnega sekretarja Organizacije Združenih narodov, da bi Janeza Stanovnika imenovali na položaj izvršnega sekretarja ekonomske komisije OZN za Evropo. To so storili šele po Kardeljevem posredovanju. Janez Stanovnik je leta 1968 postal izvršni sekretar Ekonomske komisije Organizacije Združenih narodov za Evropo. Postal je vez med kapitalističnim zahodom in socialističnim vzhodom. Sprva je bilo določeno, da le začasno, vendar je v Ženevi preživel in delal kar 15 nadaljnih let. Vmes postane tudi generalni podsekretar, torej drugi človek Organizacije Združenih narodov. Moja naloga v tej ekonomski komisiji je bila, da z ekonomskim sodelovanjem dve sprte strani sveta, ki sta ena drugi pretile za atomskim orožjem, da jih prepeljem v sodelovanje. In tako smatram, da je ta komisija, ki si mi jaz načeljeval, da je ta komisija imela pomemben delež v tem, da je hladna vojna bila potem prekinjena in da smo v 89. letu z padcem Berlinskega zida in z razhodom Sovjetske zveze doživeli stanje, ki je potem pripeljalo do današnjega sveta.
Že ob 25-letnici organizacije Združenih narodov je spregovoril o pomenu zloma kolonializma in o potrebi, da sedaj vse svoje moči usmerijo v gospodarski razvoj dežel v razvoju. Saj politična neodvisnost brez gospodarske lahko pripelje le do svojega nasprotja. Večera a la carte. Dovoljno hrane, da se svaki gost trostruko zasiti. Večera kod kuće, gde svako dobija samo trećinu onog što mu je stvarno potrebno. Vidiš, mednarodna organizacija dela je kod svoje glavno načelo proglasila sljedeće, pravi, siromaštvo, kjerkoli na svetu, je nevarnost za blagostanje povsodi na svetu. Mi moramo vedeti, da bodo ljudje lahko živeli v blaginji, v blagostanju, samo če bo bratu brat delil kruh s pravsrčnimi čutili. Predsednica norveške vlade Gro Harlem Brundtland ga je povabila k sodelovanju v Svetovni komisiji za okolje in trajnostni razvoj, katere predsednica je bila. V njej je sodeloval 5 let. Glavna ugotovitev komisije je bila, da so ekološki problemi na svetovnem severu posledica nekontroliranega in prehitrega razvoja ter nepravilnega ravnanja z naravnimi dobrinami. Vzrok ekoloških problemov svetovnega juga pa ravno obratno. Pomankanje razvoja in naravnih dobrin ter revščina. Ta problem revščina na svetovnem jugu ni samo problem Afričanov, ampak bo prav tako problem svetovnega severa, ker tale naš fragilni planet ne bo zdržal tega bremena, ki ga je svetovna kriza danes položila na svetovni jug. Komisija je leta 1987 objavila poročilo z naslovom Naša skupna prihodnost, v katerem dokazuje, da bi ohranitev okolja, zmanjšanje razlik v svetu in boj proti revščini s pomočjo trajnostnega razvoja gospodarsko rast le povečal, ne pa oviral. V tem poročilu so prvič opredelili načelo trajnostnega razvoja kot temelj bodoče svetovne ureditve. Človeški odnosi morajo biti zgrajeni na načelih trajnosti človeškega rodu in spoštovanja človeškega dostojanstva, ne pa na načelih profita in kapitala. In vidiš to, osnovno moralno načelo, ki smo ga mi zapisali v to poročilo te Svetovne komisije za okolje in razvoj, je po mojem pojmovanju tudi načela, ki ga vi, mlada generacija, prevzemate danes kot načelo, na katerem naj bi se urejal svet. Uradno pokojeni Janez Stanovnik se je vrnil v Ljubljano in prejema solidno dolarsko pokojnino. Vse to javno, se ni nec kritga, nikomor nisem nič vzel. Če pa penzijo imam in če sem finančno bolj varen, potem vam pa lahko rečem, da sem pa tudi manj ranljiv za korupcijo. Tovariš Stanovnik, seveda se strinjamo s tem in smo ponosni, da ste upravljali te mednarodne funkcije. Leta 1983 je prejel Kidričevo nagrado, do leta 1992 najvišje priznanje za znanstvene dosežke za delo Mednarodni gospodarski sistemi s podnaslovom Od dominacije k enakopravnosti. Odzval se je tudi povabilu Franceta Popita, takratnega predsednika predsedstva Socialistične republike Slovenije, da v njegovi ekipi sodeluje predvsem ob razpravah o gospodarskih in mednarodnih temah. Ali lahko slovensko govorim, ali je bolje srbski? Na tome ja ću početi srbsko-hrvatski, pa ću nastaviti hrvatsko-srbski. Pravi, da je Organizacija Združenih narodov razpolagala z obsežnim dokumentom, v katerem so bile opisane 3 alternative. Zahodno-tržno, vzhodno-plansko ali jugoslovansko samoupravno alternativo. Jaz se strinjam, ker ne, da je ta ideja samoupravljanja bila nepopolna, da je bila polna notranjih nasproti,
ampak kot en zgodovinski fenomen, namreč, da se je znotraj komunističnega sistema rodila zavest, da je možno krizo komunizma reševati samo za demokracijo, je pa po mojem mnenju samo upravljanje dokaz. Presežno vrednost stvarja ta gorne nadstropje, ne pa tako zvano potno delo. In zaradi tega ravno, vkolikor se ne prizna te možnosti, da inovacijo lahko rojeva samo svobodna družba. Sovjetski ekonomist Trapeznikov je svoje čase napisal, inovacije ne morete dobiti niti z policijskim pritiskom, pa tudi ne z pozivi na patriotizem. To je ta glavna resnica. Sva na Kongresnem trgu, ki je trg, ki je zelo pomemben za slovensko zgodovino. Lepo si rekla, to mesto je resnično mesto slovenske zgodovine, oddaljene in novejše. Ime Kongresni trg prihaja od dogodka, ki je oddaljen 200 let. 1820. leta je namreč v Ljubljani bil kongres treh cesarjev. Zlasti je pa zgodovinski tisle balkon. Namreč iz tistega balkona je dr. Janko Brejc leta 1918. proglasil prvo slovensko državo. 29. oktobra, ki je žal trajala samo mesec dni. Potem smo bili mi priključeni kraljevini Srbov, Hrvatov in Slovencev. Potem je pa 45. leta z istega balkona govoril maršal Tito 25. maja 45. leta. In takrat je Kidrič prav tako govoril z tistega balkona in Kidrič je uporabil sledeče besede: pozdravljamo vas, Ljubljana, ki je zaplodila osvobodilno fronto. Mi nismo bili proti Jugoslaviji, ampak proti monarhistični. Mi smo bili proti temu, da Srbi diktirajo politiko v Jugoslaviji. In ko so začeli našo avtonomijo kršiti, smo iz Jugoslavije odšli suvereno, tako kot smo v Jugoslavijo prišli. Piše se leto 2011. Gospodarska kriza, kriza evra. V Sloveniji vladna kriza. Janez Stanovnik v 90. se odloči, da še enkrat kandidira za predsednika Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenija. Osvobodilno fronto je označil za največji prelomni dogodek v slovenski zgodovini. Mi smo kot narod iz objekta zgodovine postali subjekt zgodovine. Postali smo gospodarji svoje lastne usode. Osvobodilna fronta je 4 leta načrtno gradila svojo državo, saj na svoj prapor zapisala Združeno Slovenijo, samoodločbo slovenskega naroda, narodno vojsko in ljudsko demokracijo. Tudi osamosvojitev je bila odraz narodnega gibanja in ne le ene same stranke. Je že res, da je hvale vredno, da je nekdo napisal 57. številko nove revije. Pozablja se pa, da je moral biti pa nekdo, ki je to dovolil, da se je natisnilo. Leta 1987. mu je takratni predsednik Zveze borcev Bogo Gorjan predlagal naj kandidira za predsednika predsedstva Socialistične republike Slovenije. Kasneje, 89. leta, je pa na tem mestu bilo junija ogromno zborovanje, ki ga je organiziral Odbor za človekove pravice.
In tu je nedavno umrli pokojni Pavček, bral Majniško deklaracijo, kar je pomenilo uvod ali pa začetek neodvisne Slovenije. Vas lahko vprašam, kako se vas je pa prijel naziv oče naroda? Veš, jaz sem bil izvoljen na demokratičen način za predsednika predsedstva Slovenije 88. leta. In to predsednikovanje je bilo v nekem smislu predhodnik neodvisne Slovenije. Janez Stanovnik je leta 1988. Sprejel kandidaturo za Popitovega naslednika in v konkurenci med drugim tudi s Cirilom Zlobcem zmagal. Postane predsednik predsedstva Socialistične republike Slovenije. Sledita dve leti med Tnalom in Nakovalom, med zvezno vlado in vojsko ter nastajajočo opozicijo. Za tistim trenutkom, ko ste izvoljeni, za tistim trenutkom postanete državna last. Tik pred njegovim prevzemom položaja predsednika predsedstva Republike Slovenije se je Jugoslavija znašla v kaotičnem stanju. Vladni organi so bili brez moči in avtoritete. Vojska je grozila z državnim udarom. V Srbiji pa se je počasi proti vrhu pomikal Slobodan Milošević. Vojaški vrhovni svet je objavil poročilo, v katerem je bila uporabljena beseda kontrarevolucija. Sem dobro vedel, če se reče kontrarevolucija, to je tako, kot da so vam napisali smrtno obsodbo. Slovenskemu narodu se je zgodila afera JBTZ. Novinarji Janša, Tasič, Zavrl in vojak Boršnar. Obsojeni izdaje vojaške skrivnosti. Junija 1988. je bil na Kongresnem trgu organiziran shod v podporo četverici. Protestirali so proti sojenju v srbskem jeziku in sojenju civilistom pred vojaškim sodiščem. Na obisk so mu prihajali tako predstavniki vojske, kot tudi odbora za varstvo človekovih pravic, med drugim tudi vsaj enkrat tedensko Igor Bavčar. Ta je zapiske njunih pogovorov posredoval šefu ljubljanske policije Pavlu Čeliku, ta pa notranjemu ministru Tomažu Ertlu, ta pa na mesto v Beograd Kadijeviču, Janezu Stanovniku, ki je original shranil. Iz njih je razvidno taktiziranje slovenske vlade in tudi to, da je njune pogovore snemal. Po mojem mnenju nekaj nezaslišanega, da predsednik odbora za človekove pravice do te mere ne spoštuje moje človekove pravice, da mene posnema in da to potem pismeno objavi. Ker ko je ta transkript prišel k meni, ne pa k Kadijeviču, je potem Bavčar to objavil. Zavračal je obtožbe, da slovensko predsedstvo ni nič naredilo, ko je senat vojaškega sodišča vse štiri spoznal za krive in je vrhovno vojaško sodišče to sodbo potrdilo. Pravi pa, da se je ves čas gibal v okviru ustavnosti in zakonitosti, tako v času sodbe, kot v času po njej. Če so priznali, da so grešili, ker proces ni potekal v slovenskem jeziku, potem bi še druge napake imenil. Zahteval bi obnovo procesa, če bi odbor za človekove pravice na to pristal, pa menda ni. Zakaj? Zaradi tega, da bi, kot se pravi, kompromitirala oblast in politiko, za katero pa žive vsak vrabec na veji, da nemogoče in nečloveške napore vrši za to, da bi pripeljala do obnove procesa, kaj bi pa vi dejali o eni sodbi, kjer bi bil nekdo obsojen na leto in pol, zaradi tega, ker je svinčnikom počrtal en par besed in zaradi tega, ker je bilo ugotovljeno, ne da je nekaj napisal, ampak da bi on lahko iz tega napisal, pa ni napisal. Novembra leta 1988. je Janez Stanovnik predstavil svoje poglede na jugoslovansko krizo tudi na zunanjem ministrstvu v Washingtonu. Ko so videli slike besnih obrazov in pa stisnenih pesti, so se v svetu začeli bati
kaj se v Jugoslaviji dogaja. Ker je moral za družinski obisk enega od štirih sinov, ki je živel v Ameriki, zaprositi za vizo in ker je obvestil vse pristojne vladne organe, se je za ta obisk razvedelo. In takratni ameriški državni sekretar George Shultz ga je zaprosil, da predstavi svoje stališče in poglede na jugoslovansko krizo tudi na zunanjem ministrstvu v Washingtonu in na predavanju zbrani množici. Jaz so vas sem govoril, seveda sem govoril o ranljivem ekonomskem stanju in sem opozarjal tudi na to, da je v takem ranljivem ekonomskem stanju, ko inflacija čez dalje bolj topi osebne dohodke, da je pa politični nemir v taki situaciji toliko bolj nevarna. To pa sem opozarjal in na to še danes opozarjam. Je pa res, ne, da sem jaz na no vprašanje, ki mi je bilo postavljeno predavanju, odgovoril, da sem jaz Miloševiča opozoril, da se zaustavi na Drini in sem mu rekel, če bo šel preko Drine, bo bliskal nož. Namreč jaz sem rekel, poslušajte, to, kar se v Sloveniji dogaja, je proces demokratizacije. In vi, Američani, pravite, da se za demokracijo borite, zato nas morate podpirati. Med tistimi, ki so mu po predavanju prišli čestitati, je bil tudi Slovenec iz Cerknice doma. O, sem rekel, vi ste pa Slovenc, odkot pa ste? Ja, prav, z Cerknice. Sem rekel, tam sem pa jaz med vojsko veliko krok hodil. On pa prav, ja vem, sam jaz sem bil pri tabeljih. In tako se je zgodilo to, kar je Miloševiča strahotno razjezilo, da je ameriški zunani minister mene sprejel na daljši pogovor, kljub temu, da so Srbi smatrali, da so oni predstavnik Jugoslavije navzven in da jaz nimam kaj se pogovarjati z zunanim ministrom Amerike. In zaradi tega je potem Miloševič zahteval, da se mene odpokliče. Predsedstvo mu je pa nazaj napisalo pismo, ne, mi se z besedami našega predsednika strinjamo in ne pristanemo na to, da bi ga odpoklicali. No, to je pa med Slovenci odmevalo zelo pozitivno. In tako sem jaz dobil ta vzdevek oče naroda. Mogoče pa malo tudi zato, ker sem sivolas in ker zgledam kot enočanca, ne? V Washingtonu aplavz, v Srbiji ogorčenje. Kot verjetno tudi veste, ne, so me obsojali vsi povrst. Zvezdna skupščina, Zvezdni centralni komitet, Zvezdno predsedstvo. Pa tudi ta zadnja gorska vas, krajevna skupnost v Srbiji, je sprejemala rezolucije proti temu prekletmu slovenskemu Janezu. Za Beograd smo bili pa trije razbojniki. Ne? To se pravi, Kučan, Smole pa jaz. In ta sveta trojica slovenska smo bili pod stalnim napadom. Leto 1989 je v Sloveniji sicer zaznamovalo ustanavljanje novih političnih strank. Oblikovale so Majniško deklaracijo, v kateri so zapisale, da hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda, da bomo samostojno odločali o povezavi z jugoslovanskimi narodi v okviru Evrope, da bo to država, ki bo zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo, v kateri se bo spoštovalo človekove pravice, demokracijo in politični pluralizem. 9. maja je bila predstavljena na novem velikem zborovanju podporo četverici na Kongresnem trgu. Zborovanje je slovensko vodstvo prepovedalo, vendar organi varnosti niso ukrepali in zborovanje je potekalo brez incidenta. To pa ne pomeni, da ne slišim tudi žvižgov na javnih zborovanjih. Za mene so javna zborovanja, kot je bilo tudi to nedavno zborovanje na Kongresnem trgu, so za mene demokratična manifestacija. In za mene kot odgovornega političnega človeka je to še kako važen politični barometer. Ne more pa to biti instrument vladanja.
Takratni ameriški veleposlanik v Beogradu Warren Zimmerman je v knjigi, v kateri opisuje konec Jugoslavije, zanj zapisal: "Ta čudoviti Slovenec, usposobljen diplomat v umetnosti kompromisov, je do konca verjel, da se dajo stvari urediti. Računal je na tako imenovano lahko konfederacijo. Za časopis Pobjeda je celo izjavil, da bi bila odcepitev Slovenije samomor. To njegovo izjavo so na zborovanju izžvižgali." Ta moja izjava, ki ste jo popolnoma točno citirali, je verjetno bila napaka. Jaz vas želim samo opozoriti, da sem ob nastopu svojega mandata kot predsednik predsedstva pred celim slovenskim narodom rekel besedo za besedo: Jugoslavija je naša skupna domovina. Na tej opredelitvi stojimo in pademo. In jaz bolj energično tega nisem mogel povedati, samo takrat so vsi ploskali na te, danes pač žvižgajo. Če bi Jugoslavija šla po eni poti ene razumne konfederacije, bi po mojem mnenju še danes Jugoslavija lahko obstajala. Jugoslavijo je razbil Milošević. Septembra leta 1989 smo Slovenci dobili zakon o večstrankarskih volitvah in ustavna dopolnila, ki so ustoličila pravico do samoodločbe. Če je s to oblastjo karkoli narobe, če je ta oblast ni izvršila pričakovanja prebivalstva, potem je treba iskati demokratične poti za njeno rušenje, odnosno za njeno spremembo. Veš, ker takrat, to se pravi 88. in 89. leta, so bile razmere take v Sloveniji, da nisi nič več vedel, kdo je pozicija in kdo je opozicija. In je verjetno bilo v partiji, ki je nekdaj bila partija, več opozicije kot pa pozicije. Kljub grožnjam z državnim udarom z juga in kljub domačim obtožbam o oportunizmu mu je uspelo speljati prve večstrankarske volitve. Na njih zmaga Demos. Aprila leta 1990 je svoj položaj predsednika predsedstva prepustil novemu predsedniku republike Milanu Kučanu, svojemu dolgoletnemu prvemu sosedu iz ljubljanskega naselja Murgle. Dogodke, ki so sledili, je po njegovem mnenju napovedal že kar del v razvoju slovenskega nacionalnega vprašanja, ko je zapisal: "Slovenci imamo interes biti v Jugoslaviji le dotlej, dokler ta ščiti naše nacionalne interese." In ko je Jugoslavija nehala ščititi naše nacionalne interese, ko je Milošević, če hočete, gospodarski embargo na Slovenijo dal, ko so nam z vojsko grozili, ko so spreminjali ustavno osnovo Jugoslavije, seveda je prišlo do bazičnega konflikta z slovenskim nacionalnim interesom. Janez Stanovnik se je leta 1990 za 12 let umaknil iz politike in javnega življenja. Arhivi predsedstva so popolnoma na razpolago in tu tudi ena stran ni mogla izginti. Svoj osebni arhiv je zapečatil za obdobje 30 let in se je posvetil svoji ženi, ki je po možganski kapi ostala invalidka. V tem času tudi izstopi iz Združene liste socialnih demokratov, kot je dejal, zaradi vrednotenja NOB. Dobil je očitke, da to ni etično. Nihče ne more reči, da je etično stopiti v stranko in da je neetično izstopiti iz stranke. Pač iz stranke izstopiš, če se za stranko nikakor ne moreš strinjati. Če si pa seveda v eni stranki 50 let, pa lahko mi verjamete, da lahkim srcem ne odhajate. Poglejte, meni se često celo očita, ne? Ja, pred 5, 6 meseci si pa o tem in tem vprašanju drugače govoril ali pa drugače mislil. Ja, ampak jaz se tega ne sramujem. Če me kdorkoli prepriča, da nisem imel prav, jaz z veseljem spremenim svoje poglede. Ne pa, da ustrajam na napačnem pogledu samo zato, da bom konsekventen. Rad citira ruskega pesnika Evgenija Jevtešenka, ki je dejal: "Ni me strah prijateljev, ni me strah sovražnikov, strah me je samo indiferentni.
Ker sovražniki me lahko samo ubijejo, prijatelji me lahko samo izdajo. Indiferentneži pa bodo prodajali zijala, ko me bodo sovražniki ubijali in prijatelji izdajali. In to je zanj problem Slovenije. Zijala. Ko je žena leta 2002 umrla, se je Janez Stanovnik vrnil v javnost. Predsednik države Milan Kučan pa ga je odlikoval zlatim častnim znakom svobode za izjemne zasluge pri obrambi svobode in uveljavljanju suverenosti Republike Slovenije. Veste, manjka nam občutka državnosti. Mi smo mladi kot država in zaradi tega veste, se obnašamo, tako bi rekel, včasih kot razvajeni otroci. Ne vemo pa, da imeti svojo državo ni samo privilegij, ampak je tudi velika odgovornost. Leta 2003 je podporil vključitev Slovenije v Evropsko unijo in NATO. Piše se leto 2011. Gospodarska kriza, kriza evra, v Sloveniji vladna kriza. Janez Stanovnik v 90. se odloči, da še enkrat kandidira za predsednika Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenija. In je tudi izvoljen. Že sicer rad citira Cankarja. Tudi tisto. Narod si bo sodbo pisal sam. Domobranci so z mitraljezi skušali uničiti ta napis. Pa je do danes napis ostal in tudi njihova sramota. Dotakne se tudi stanja duha, ki je pogojeno z notranjo delitvijo. V zadnjih 20 letih je potekala intenzivna kampanja za revitalizacijo zgodovine, zato pozivam k dialogu resnice. Če smo mi napravili komu krivico 45. leta, je popravljanje krivic napravilo več krivic, kot pa popravilo. Dejstva bomo položili na mizo in naj se izkaže, kaj je res in kaj je laž. Kako si v današnjem času predstavljate spravo? Jaz nerad uporabljam izraz sprava. Ko sem bil predsednik predsedstva, smo mi kot zadnje dejanje svojega predsednikovanja sprejeli izjavo o narodni in državljanski pomiritvi. Sprava je svetopisemski izraz in v Svetem pismu se uporablja ta izraz sprava, ki pa predpostavlja, da se dva krivca med seboj pomirita. Mi pa nismo nikdar sprejeli tega, da bi mi kot partizanska stran bili kakorkoli krivi. Mi smo povojne poboje strogo obsodili in obžalovali, da je do tega prišlo. Ni pa to prišlo po naši krivdi, še manj pa ob našem sodelovanju. To je bilo obžalovanja vredno dejanje, ki ga je zakrivila takratna jugoslovanska armada in takratna jugoslovanska oblast, ne pa mi partizani. In zaradi tega mi ne moremo sprejeti zdaj sprave in z tem implicitno sebe postaviti v vlogo krivca in potem nuditi prijateljsko roko drugim sonarodnjakom, češ, vi ste krivi za kolaboracijo, mi smo pa krivi za poboje. Tega mi nikdar sprejeli nismo. Sprejemamo pa pomiritev. Janez Stanovnik je leta 2003 stopil na čelo partizanske veteranske organizacije Zveze borcev, zato se postavi po robu vsem poskusom razvrednotanja in obtoževanja narodno-osvobodilnega boja. Njegov bratranec Tine Velikonja je medtem vodil domobransko veteransko organizacijo Nova slovenska zaveza. Narodno-osvobodilna borba je zajela v slovenski narod in vi prav dobro veste, kot vsak drug komunistov je bilo 2000 pred vojno. Partizanov je bilo pa 50 tisoč pa več. In jaz se spomnim, ko sem šel Metoda Mikuža
v partizane prepelati in je prvo mašo bral in na presenečenje vseh politkomisarjev je cel bataljon šel k maš. Pravi, da je nepošteno in krivično nepravilnosti in zločine, ki so jih storili, najpogosteje že pokojni posamezniki, uporabljati za satanizacijo plemenitega odporništva ogromne večine slovenskega naroda. To, kar se je zgodilo, je sramota za zmagovalce. To, kar se hoče doseči, pa je zmaga premagancev. Jaz se ne strinjam s to tezo, pustimo zgodovino zgodovinarjem. Zgodovino so delali in pisali živi ljudje in do zgodovinskega dogajanja moramo živi ljudje tudi zauzeti svoje stališče. Zavrača trditve, da so bile vaške straže, Bela garda in kasneje domobranstvo zgolj odziv na komunistično medvojno nasilje. Leglo vsega zla zanj datira že precej nazaj v predvojni čas. Rad citira urednika časopisa Slovenec iz leta 1933, v katerem ta piše, da ima fašizem simpatične osnove, ki so sprejemljive tudi za nas, katoličane. Zbode ga razveljavitev sodbe zoper škofa Gregorija Rožmana. 22. maja 41. leta je imel ljubljanski škof tamle v stolnici zahvalno mašo za to, da je Italija ne okupirala, ampak anektirala slovensko zemljo. Mi smo se z sveto mašo zahvalili okupatorjem, da so nas okupirali. Rad citira besede italijanskega generala Rugiera, ki se je škofu Rožmanu zahvalil za delovanje Bele garde, prostovoljne paravojaške protikomunistične milice. Pa vendarle je ugotavljal, da med Slovenci ustvarja tako sovraštvo, da ga 50 let ne boste mogli odpraviti. Niso mu tuje niti besede Hitlerjevega gauleiterja Friderika Rainerja, da je to v Sloveniji edini primer, ko je nacizem zase uporabil katoliško cerkev. Vsi ljudje so rojeni enaki, z neodtujljivo pravico do življenja in do iskanja sreče. In to smo mi, partizani, zapisali v izjavo pravic in dolžnosti slovenskih državljanov, ki smo jo sprejeli 19. februarja 44. leta v Črnomlju in jaz sem bil takrat zapisničar in je moje ime podpisano pod to deklaracijo. Mi nismo hoteli sovraštva in kletve. Mi nismo hoteli požganih domov. Mi nismo hoteli uničene žetve, mi nismo hoteli solza, ne grobov. Janez Stanovnik je leta 2007 v drugo izvoljen za predsednika Zveze združenj borcev in udeležencev NOB in še naprej jasno in glasno pove mnenje, organizacije in svoje. Rad citira srednjeveškega zdravnika in kemika Paracelsusa, ki je dejal, da je strup v doziranju. Mala doza strupa je zdravilna in bodrilna, zmerna je znosna, pretirana pa je smrtna. Tako je tudi s tem političnim strupom. Malo tega političnega strupa je bodrilno, da se ne usmrdimo, da tako rečem. Če je tega strupa malo več, dobro nas to kot konkurenca zahteva od nas veliko večji napor, ampak moram reči, da pa te mere pa včasih mi nimamo. In začenjamo tega strupa izlivati toliko, da gre čez mero in da lahko postane smrtni. Na državnozborskih volitvah leta 2008 in prvih predčasnih leta 2011 se je v svojem imenu in imenu organizacije jasno politično opredelil. Prvič za levega trojčka, drugič za pozitivno Slovenijo. Človek ima razne strasti, ampak najgrša od vseh strasti je strast za oblast. Oblastniki morajo narodu služiti, ne pa mu vladati. To je moralno načelo, na katerem naj se gradi svet. Živi v oskrbovanem stanovanju v centru starejših Trnova kot zaslužni meščan Ljubljane.
Leta 2011 izide njegova knjiga Osvobodilna fronta, boj za prihodnost.